Dobro, da ne izgubljamo časa, vse vas lepo pozdravljamo še zadnjič na zaključnem seminarju. Namen praktičnega dela predavanja je spoznati se z nekimi detajli igre ena na ena oziroma uporaba tehnično-taktičnih oziroma tehničnih in taktičnih elementov v igri 1 na 1, 2 na 2 in 3 na 3. Največji obseg bo seveda v igri 1 na 1, skupaj s temi demonstratorskimi skupinami, ki se bojo menjale na pol ure, glede na barvo listkov, ki jih imate, bomo pač šli zadevo skozi. Ne bi rad zgubljal časa v vodu, vse bomo skozi vsebino dal čez, tako da besedo predajam na začetku Blažu Bergantu, dopolnjeval ga bom jaz, Nejc Višnikar, in v drugem delu predavanja bo Slavko Vujin podal še informacije z vidika kondicijske priprave oziroma dopolnilne in dodatne vaje za razvijanje določenih motoričnih sposobnosti za boljšo učinkovitost v igri 1 na 1, pa jasno vse do igre 3 na 3 oziroma 5 na 5. En aplavz prosim za predavatelje in demonstracijske skupine. Najprej še lep pozdrav v mojem imenu. Zdaj vsi vemo, da dan danes se igra ena na ena, če zdaj je bolj pomembna. Ne? Zdaj, tudi če na tem višjem nivoju, več vremena od NBA, Eurolige, se če zdaj je več igra teh situacij. Zdaj, sigurno pa je tudi pomembno, da mi že to malo pri teh najmlajših košarkarjih to začnemo uvajati. Zdaj, marsikdo bo to rekel, da mogoče za to starostno kategorijo U12 ali U14 kakšna stvar pretežka, ampak mi trije smo se nekako odločili, da povemo tudi kak detalj več, ki bo kasneje koristil v starejših selekcijah. Ne. Predvsem je potrebno vedeti, kaj in zakaj neke stvari učimo. S kom imamo opravka, se pravi, kakva starostna skupina, potem kakva je vadbena skupina, homogena, heterogena in seveda najbolj bistveno, kako je to predznanje vadečih. To je najbolj pomembno. Otrokom je ponuditi treba čim več informacij in jih ne v teh nekih stvareh, ki jih potem naredijo po svoje, ne zatirati. Ne. Predvsem spodbuja treba kreativnost, iniciativnost oziroma tiste lastne pobude, ki jih dajo otroci, ko imajo žogo. Predvsem, zdaj namen ni tega, da mi vas učimo, kaj moramo delati ali pa ne, zdaj ti striktno to pa to je edino pravilno. Ne. Zdaj, tehnika je itak neki tist, kar bi rekli, so neki ideali. Ne. Ki pa ni nujno, da so včasih uspešni. Zato tudi otroci ali pa kasneje neki košarkari si razvijajo svoj stil in ta stil je najbolj pomemben. Ne? Rečemo, vsak košarkar ima svoj stil, meta na koš, lahko je uspešen, lahko ni uspešen ali pa ne vem, tehnika vodenja, podaj. Zdaj te igralne situacije bomo kasneje, se pravi, jaz sem prvo skozi ena na ena, neki bolj teoretičen govoda, ne izbo zraven, kakaj te detalje tudi še povedal in potem kasneje bomo to situacijo 2 na 2 in 3 na 3 naredili. Zdaj, da ne bom preveč dolg časa tule teorijo zganil, vse skupaj bo izhajalo iz štirih stvari. Položaj trojne nevarnosti, ki ga bomo opisali, kaj za kaj je pomemben, kaj pod vse to spada, potem prvi korak na driblingu, bomo povedali, kaj je pomembno. Tretja bi rekel, stvar, ki je zelo pomembna, je sposobnost čitanja in reagiranja, se pravi, glede na obrambo. In četrta stvar, tako kot sem že prej omenil, razvoj tehnike oziroma stila. Zdaj, igra ena na ena bomo mi predstavili najprej, se pravi, če gremo, če Nejc obrambni igralec, se pravi, igra ena na ena iz mesta, se pravi, gremo lahko s prehodom v dribling ali pa samo iz te pozicije, potem ne vem, ena na ena iz driblinga, ja. Ena na ena, če je obramba, ne vem, dalec stran, pa ga jaz skušam preigrati na različne načine, in ena na ena, na primer, pod krivanjem, se pravi, Nejc mi poda žogo, prijem v ta položaj in reagiram glede na obrambo. Se pravi, te štiri detalje, štiri stvari bomo probali nekako razdelati. Dobro, zdaj ne vem, gremo kar sem pod koš, ne, po pare. Zdaj, ja.
Stojan. Dobro, prvo bomo sploh povedali, se pravi ta položaj trojne nevarnosti. Ne? Ga bomo tudi na kratko opisali, se pravi stopala so nekje, Če prvo pogledamo samo napad, ne? Stopala so nekoliko širše od ramen. Ja? V kolenih smo pokrčeni, se pravi brada je nekje v vertikali, tako se obrnem, da te mogoče kamera videla. Tako, ja. Brada je v vertikali s kolensko osjo in s prsti, hrbet je raven in pogled naprej. Se pravi, ni tega, ne, da je glava v zaklonu ali glava v predklonu, ker s tem avtomatsko zgubljamo ravnotežni položaj. Zakaj? Zakaj je ta ravnotežni položaj pomemben? Če ni ravnotežnega položaja, ima takoj obramba neko prednost. Mi pa nočemo, da ima obramba neko prednost, ker ne na zadnje cilj košarke je, da damo koš več kot nasprotnik. Se pravi, ali smo, krde malo, zdaj tega malo se naprej nagen, naprimer, padamo v ravnotežju, ne? Padamo, gremo nazaj, ne? Se pravi, tukaj nismo v nekem ugodnem ravnotežnem položaju. Zdaj, kako do tega položaja pridemo? Pridemo z različnim naskokom. Lahko sonožnim naskokom, ker vržeš si žogo, pa sonožno naskočiš, ne? Se pravi, hop, s tem položajem, ali pa, naprimer, z dvotaknim zastavljanjem, ne? Dvotaknim naskokom. Ali zdaj, če jaz kažem na ta koš, ne? Se pravi, stojam na žogo, naprimer, pridem do različnih zastavljanj, z dvotaknim, ne vem, prednji, zadnji, pivot, karkoli, ali pa enostavno sonožno naskočim. Zdaj pridemo do tega osnovnega položaja. Zelo pomembno je tudi pivot noga. Vedno je potrebno učiti najmlajše, ne, da se uporabljate obe nogi, potem kasneje za pivotiranje oziroma prehod v dribling, karkoli. Ne da, na primer, stojen, če prije sem, da, na primer, če je igralec, igralka desničar, ne, da striktno, ne, uporablja samo ta križni prehod v dribling, ne, z desno roko ali pa, samo dribling dol na čelno linijo. Ne, in s tem uporabo pivot noge. Zdaj, najbolj enostavno je, seveda, ne, in najbolj idealno, da vedno, ne, na primer, naskočimo vso nožno in imamo lahko levo ali desno nogo. Ampak to je potem tudi stvar obrambe. Pri te položaju trojne nevarnosti, pa če se postavi sem v ta položaj, je zredno pomembna ta sposobnost hitrega meta. Ja? Zdaj, tukaj je zelo odvisno, kako mi moramo otroke naučiti glede na obrambo. Se pravi, na primer, kaj zdaj, če je obramba nekje v tem položaju, pol razdalje, tukaj moramo zahtevati, da otroci znajo iz te pozicije priti v takojšen met. Ne? Da ni dodatnega driblinga, se pravi ta res hiter izmet. Ne? Ja? Potem, naslednji detalj, bomo šli zdaj mi v pare počasne, se pravi, če je v obrambi nekje roka dol. Ne? Roka dol je tudi položaj to nekje za hiter prehod v met. Ja? Če je roka nekje pasivna, isto. Zdaj, druga stvar je, ne, če je obramba izredno agresivna, ne, moramo potem, bomo kasneje to obdelali, kako pride do pozicije za met. Ker damo se v pare, ne vem, tukaj frontalno se razdelimo. Vsak zavzame to trojno pozicijo, eden je v napadu, eden v obrambi. In ker gremo, ne, čista osnovna vaja, tule pokažem, tule demonstracija, na primer obramba en meter stran, tem pa čisto odvisno, ne, se pravi, roke enkrat mu obramba dol, pa gre napadalec, kar nakaže takojšen met, ne, ne, potem roke čist stran ali pomakne se, ja, razumemo, in sam to hočem, ne, ta hiter prehod v met. To naredimo vsak dvakrat, trikrat, naredi in potem gremo dalje. Ja, met. Sam nakažemo met. Ni treba iz meta narediti. Kar roke ne bojo enkrat čist pasivne, se pravi pod žogo, drugič malo bolj na žogi. Obramba ne bo kak meter pa pol stran. Kar zavzamemo pravilno trojno pozicijo, se pravi tisto, ko smo prej demonstrirali. Ne? Dobro, ok. Gremo dalje. Finta oziroma varanje meta. To je za moje pojme, je sigurno varanje, ki je najbolj uspešno. Kdaj, zakaj se uporablja, bomo zdaj povedali. Ne? Uporablja se predvsem takrat, če hočemo, da pripeljemo obrambo bliže. Naprimer, kaj je zdaj, stojan, sem se prosim postavi.
ne vem, da je obramba na pol razdalje nekje do napadalca, mi zdaj tukaj ne vem, ne moramo vrniti, ali imamo slab procent meta, ali nismo sigurni v sebe, probamo obrambo pripeljati, ne, da pride bliže, s tem glavni namen varanja meta je, da obrambo vržemo z ravnotežja. Se pravi, da ni v položaju, ne vem, ravnotežnem položaju, v preži, pravi, probamo dvigniti obrambo in da gre napad mimo. To je eno izmed najbolj teh, ko bi rekel, ta varanja se najbolj uporablja. Zdaj, pogledaj, tule bomo nekaj povedali, zdaj, eno bistveno stvar, ki se mi zdi zelo pomembna. Ta varanje mora biti narejeno bolj počasi. Zakaj? Zato, če včasih naredimo hitro varanje, ne, dobimo žogo, to naredimo, čas obramba sploh ne mora odreagirati. Ne. Zato naredimo ja, kratko varanje, nekje do brade in bolj počasno. S tem obrambo probamo dvigniti iz ravnotežnostnega položaja in potem odvisno odreagiramo. Odvisno, kako odreagira obramba, odreagira napad. Zdaj, zakaj? Eni bojo rekli, vsi vemo, Ivica Jurković, rečemo, zelo uspešen bil pri teh varanjih, ne, ko je žogo dvignil visoko nad glavo. Zdaj, mi bomo rekli, ne, sploh pri teh mlajših starostnih kategorijah, ne, bomo dali varanje ja, nekje do nosu oziroma do brade. Zakaj? Zdaj, ker je krajša pot potem za prehod v dribling. Ja? Zdaj, če imamo mi žogo, ne vem, gor nad glavo, pa levo, pa desno, je že pot za prehod v dribling daljša oziroma obramba ima več časa, da odreagira. Zato zdaj smo isto v, ne vem, isto smo v parih, takole poda žoga obramba, naredimo kratko varjene, dvignemo malo iz ravnotežnostnega položaja, naredimo en dribling mimo, ne vem, se zastavimo, nakažemo zopet met. To naredimo v parih vsak trikrat. Ajde. Kaj? Dobro. Dobro. Stojim. Zdaj smo delali, da je predvsem obramba bila blizu. Ne? Zdaj pa se pravi, žoga, stojim tam, se pravi v fazi close-outa približevanja, se pravi close-out nekje gibanje, naprimer iz strani pomoči na stran žoge. Ne? Se pravi, smo 3 metre, 4 metre stran od napadalca, vržemo mu žogo, pridemo v to pozicijo, ne? Hopa, ga dvigne s finto meta, ga dvigneš, ta zgubi ravnoteže, napad gre mimo. Ne? Na ta položaj še naredimo, se pravi. Ne? Podaja žoge, finta, ne? Hopa, mimo. Ne? Ajmo. Še to varanje, aj malo, s telesom, pa ta jab step na hitro. A? Dobro. Ok. Gremo dalje, se pravi, zdaj smo varali met. Ja? Lahko zdaj varamo se pravi, kaj znam, z glavo, z ramenom. Ne? Se pravi, dobimo žogo. Ja, naš cilj je, če varamo, na primer, levo, ne, levo malo z rameni, zatresemo z glavo, ne, pogled, ja, gremo desno. Ja, to je ena stvar, bomo to naredili, naslednja stvar je pa varanje prodora. Pecam, sam se postavim. Če varamo prodor, se pravi, je naš cilj, da bi prišli do uspešnega meta. Ja, ne, nekje na pol razdalji, se pravi, zdaj spet isto kot pri varjanju meta. Zdaj, če mi naredimo nekako dolg korak, ful dolg korak, ne, obramba najem nazaj odskoči in če hočemo priti iz tega položaja v met, zdaj smo v tem nekje slabem ravnotežnostnem položaju, moramo narediti gib nazaj in ima spet obramba. To je to, ko smo bili, ne smije dolje paditi. Obramba se pravi, če smo v tem položaju, ne, ima dolg časa, da pride nazaj. Zdaj bomo probali s temi kratkimi koraki, oziroma temi jab stepi, ne, razumemo, na kratko sfintirati, vrniti obrambo iz ravnoteža in probati priti do pozicije za met. Pa smo kar isto, smo kar v parih, no pa imamo ta različna varanja. Do pozicije za šoga, ne?
Ok. Zdaj, ena glavnih stvari pri tem napadanju z mesta je napadanje obrambe na hrbet oziroma na prvi korak. Zdaj, če tukaj če pogledamo, ne, ker boš ti v napadu stojene v obrambi, pa ga, v smeri ga rečemo dol v načelno linijo. Načelno linijo. Ja, mogoče malo nazaj, tako, ne. Se pravi, mi skušamo otroke naučiti, da čitajo obrambo. Se pravi, obramba hoče, da pripelje napadalca sem dol, zaradi različnih stvari, ne vem. On ima slab dribling, tukaj imamo pomoč, tam imamo rotacijo, tam nimamo karkoli, ne bomo zdaj tem razglabljali. Mi hočemo pa v obrambo, v napadu probamo obrambo zezniti, ne, po domač povedan. Se pravi, napadamo prvo nogo. Agresivno, rame na rame, ja, krpec, križnimi, rečemo, križni, ne. Hopa, ja, s tem mora on tukaj odreagirati. Ne? On mora odreagirati nazaj in ga potem šele z nekimi prisunskimi koraki dohiteti. Razumemo? Zdaj, če pokažem še enkrat ta položaj, če gre on enostavno sem dol, križni ali zdolžni, zdaj to nema veze, ja, je on enostavno še vedno med žogo, med košem. Se pravi, še enkrat nazaj. Ja? Se pravi, zdaj ga kar napadi na prvo nogo, kar agresivno pa pet do koša. Ne? Ti ga pa... Ne, na prvo nogo, na prvo nogo. Se pravi, Stojan more v obrambi narediti, ja? Se pravi, iz tega položaja se mora premakniti križni korak in potem v prisun. Ajde. Ja, dobro, nekako to. S tem, da tukaj bomo dodali še en detalj, ne? Da izredno pomembno je, še enkrat se postavi. Otrokom zdaj to najlažje povemo, da je gibanje proti košu mora biti v obliki črke V. Črka V, ne, v tem položaju. Se pravi, tukaj dol, ja, kot desni dvokorak in sem levi dvokorak. Ne pa v obliki črke U. Ne? U bi šlo pa nekje polkrožno sem in polkrožno tukaj. Ne? Pa gremo zdaj prvo nepravilno pokazati. Se pravi, ti vzameš to križni prehod sem. Ne? Poglej, ne? On bi zdaj tukaj napadil, rečemo bolj proti košu, ne? Bolj proti košu. Napadil bi koš, obramba je še vedno pred njim. Ja, pide nazaj zdaj. Pa kakr sem dol napadeš. Ne? Se pravi, če pa gremo agresivno na telo, hopa bo pa obramba težko ga sledila. Ja, razumemo, se pravi še enkrat. Cilj je, ne, da nasprotna roka od žoge, s katero dribla, se dotakne ramena, ja, da gremo z ramenom in z bokom na obrambo. Zdaj mogoče ti malo pasivno odigraš, on te pa res prebije. Ne. Ajde, ker, ne. Se pravi, na telo. Dobro, ok, sam še eno predvajalce pokažem, potem gremo bolj to v detalje. Peče ti sem, prosim. Zdaj, če otroci to ne dojamejo, ne, otroci, mogoče tudi kakšni manj starejši, sem se postavi, enostavno, sam stoj v preži, malo bo sem, roka sem, ne, enostavno naredimo mogoče ne taka predvajca, metodični postopek, da napadeš igralca tukaj v bramenu in temu daš roko, daš mu, five, ne, ja, to je nekak znak, rečemo, da si šel dostop telesu, ja, da ni tega polkrožnega gibanja proti košu. Zdaj, če nimamo, če delamo čist individualni trening, na primer, lahko daš, kaj zem, dva stola postaviš, ne? Prvi stol, drugi stol, pa greš mimo drugega stola, pa ga tu enostavno tudi udariš, ne? Se pravi, to so nekje, zdaj ti najbolj bistveni detalji. Če to kaj naredimo, ali gremo? Jaz predlagam, da gremo kar na igro ena na ena, da korigiramo stvari in da gremo potem mačkem bolj v detalje skozi igro. Ja, prvi korak, ne, pa te stvari. Ja, kar naj delajo zdaj, ena na ena, pa bomo mi večje napake. Ajde, kar tu se date na 45, ja, bolj zdaj pasivno, ne. Ja, karkoli, ne, iz tega gibanja. Pa moram igrati ena na ena. Loka, zdaj, ej, imamo iz tega gibanja, se pravi, iz približevanja proti obrambi damo žogo, ne, se pravi, napadamo obrambo, ja, na prvo nogo, ja. Ajde.
Ajde, kar gremo še, gremo. Da, žogo. Dobro, zdaj bomo dodali še en detalj, ki je izredno pomemben. Ne? Smo rekli prvi korak, bomo tu pokazali sam, da bo kamera se videla. Pri prehodu v dribling, kaj zdaj vzdolžni ali križni, je nam je pomembno to, da je to gibanje čim bolj eksplozivno. Ja, drži. Ne? Se pravi, mi gremo iz tega položaja, iz položaja trojne nevarnosti, ko delamo prvi korak, ne bomo šli s peto na prste. Ne, nočemo mi, da je ta kot v kolenskem sklepu večji kot 90 stopin oziroma se pravi še več. Zakaj? Zato, ker je pri tem gibu, se pravi, peta prsti gre v bistvu za fazo zaustavljanja. To se bolj uporablja pri zaustavljanju, dvotaktnem zaustavljanju in prehodu v met. To potem Nec malo več povedal. Se pravi, iz nekih biomehanskih stvari in vsega tega moramo mi prehod v dribling narediti čim bolj tako, kot delajo, rečemo atleti. Ne? Se pravi, prednji del stopala, prenos težišča naprej. Mi hočemo, da je ta kot v kolenih približno 90 stopin ali manj. Ja? Da v tem zadnji nogi, da je stegnemo in da čim bolj vključimo te glutealne mišice. Se pravi, mišice, ki so pod ritjo, pa hrbtne mišice in potem kasneje lahko tudi, ne, se pravi, če imam prenos težišča tu s križnim korakom, hitreje lahko mi eksplodiramo naprej v gibanje. Se pravi, mi ne smemo otroke že začeti učiti, da imamo prvo peta prsti. To je napačno. Oziroma, to je pravilno pri tem, žoga, to je pravilno, kvečemo pri prehodu v dribling, se pravi eno tak, dvotaktne zastavljanje in prenosu prehodu v met. Ja? Mi hočemo tukaj iti agresivno v dribling, prenos težišča, ja? In aktiviramo zadnje mišice. To bo kasneje tudi Slavko malo več povedal. Ne? Dobro, sem uporabil za... Načini preigravanja. Najprej načini preigravanja, še malo noter stopi, bo šel close out. Zdaj recimo, sem sprejel žogo, dvotaktno. V primeru, da obramba ni dovolj blizu odreagirala, da mi ni dvignul roke, pa se nisem odločil za šut, se mi on v driblingu umika, je treba otroke naučiti najprej različne načine zaustavljanja. To je zaustavljanje s prisunom. Veliko otrok ima težavo, ker trenerjev pa tudi, ker se stvari meče v isti koš. Način zaustavljanja s prisunom, kadar se igralec ne približa dovolj in takoj odskoči noter, je na ta način, da je po križnem koraku samo še hiter priključek druge noge. Če igralec ne odreagira, oziroma ostane tam, da gre dovolj blizu, jaz sem ga vrgel iz ritma, pridi bliže, čim bliže odreagiraj, tako, pride mimo njega, v tem primeru, da se res ne vidim obrambnega igralca in ne grem do koša, uporabljam dvotaktni naskok. To pomeni, da po tem driblingu se ustavim na dve nogi, šutnem. Pomeni, da se znebim obrambe in ga hočem pustiti za sabo. Kar se tiče križnih prehodov, vse za prisun velja podobno, ne zrcalno. Če obramba odreagira pravilno na oba načina, da mi ne dovoli ne enega, ne drugega, obstajajo različni tipi zaključkov. Recimo grem do koše, eno od zaključkov je, da presenetim visokega igralca in mojega obrambnega igralca na reakcijo, zaključek na prvi korak. To pomeni, ko izvedem križni, recimo dribling, ki je najbolj varen, ko učimo otroke, tu 80-90% se uporablja križni prehod in križni dribling, oziroma vodenje. Grem v zaključek po tem driblingu na prvi korak in zaključujem jasno z bližjo roko, lahko pa tudi zunanjo. Se pravi, da presenetim spodno linijo, oziroma igralca prišel na pomoč in hkrati da presenetim reakcijo mojega obrambnega igralca, ki mi dobro spremljal do sredine rakete. Ne? Se pravi, počasi bi to zgledal, ko podaš žogo, se približaš, tak, zaključek na prvi korak.
zaključek s preskokom bočnim. Malo strani pokazal. Recimo, da sem uspel tega igralca preigrati, nekako je vstal tukaj na boku. Strani mi prihaja, z diagonalne strani v pomoč prihaja drugi igralec. Bom spet zaključek iz bližnjega koraka. Završim preskokom. To je naslednji način, ki ga lahko uporabljamo. Največja težava pa je, pri mlajših kategorijah, da zelo redki treneri, zlasti tiste beke, ki so suvereni, naučimo pravilnega sonožnega zaustavljanja. Velik fantov imamo, zlasti v pionirskih kategorijah, ki dosegajo po 30 in več točk, pa treneri redko kdaj hočemo videti, da jih dosegajo na polaganje. Pa bodi si v večini primerov z dominantno roko. Potrudite se, da otroke učite, da bojo videli naprej. Da ne bo vedno samo zaključek, ob prvih nagradnih prvega igralca na polaganje, da se bo vse ustavljeno na dvije nogi, ne bo imel več rešitev. Šut, lahko še vedno vsi odtira iz tega koraka, se tam se podviže zlošo, ima dober kot lateralni podaj levo ali desno in še vedno obstaja dobra pozicija za podajo igralca, ki ga spremlja, da ne bomo govorili samo o centru. Obstajajo tudi, jasno, še druge variante, da ne govorim o kombinacijah po zaustavljanju raznih pivot korakov pred prehodom v vodenje, recimo, da je obramba dovolj agresivna, ker bo več v nadaljevanju povedal, ne, še bolj pritisni, ne dovoli mi prvega driblinga, da iz tega položaja probam v prehodu v vodenje s obratom. V prehodu v vodenje, jasno, če mi vzame to stran, pa sem jaz naredil ta naskok, s prisunskim oziroma z vzdolžnim korakom, težava naslednja potem pa je, ker otroci, tudi tisti, najprej da se vznikamo mogoče jasno, ker v večini primerov, čim vidijo isto roke, isto noge, to so mnivo iz koraki, ne vem zakaj, ampak žal, da se otroke navadi pri vzdolžnem driblingu, da ne potisnejo žogo pred sebe, ker delajo to, večino primerov, da je žogo odprejo, ampak da se ravno tako kot pri križnem prehodu nagnejo z ramo naprej, bližjo ramo naprej, žogo zaščitijo široko ob nogi in potrebno na ta način mimo njega, s tem, da roko odprejo proti najpočasnejšemu delu obrambe, to je bok. Bok je najpočasnejši del obrambe in zato roke tudi učimo, da spremljajo njegov srednji del telesa. Jasno, ne? Se pravi, zaščita žoge, nizko, korak in potem do zaključenja. Kar dajte nazaj v pare in poskušati različne zaključke uporabiti in jasno varanja pred, med ali po. S tem, da jaz bi dal predlog tukaj, ne, da obramba res različno odreagira. Se pravi, daš žogo, enkrat se res približaš napadalcu, drugič ostaneš stran ali pa ko naredi napad gib proti tebi, da odskočiš. Da imamo res to dvotakno zastavljene s tem prehodom v dribling ali pa ne vem, eno takno, kar koli. Se pravi, dajte se pare, polovica na ta koš, polovica na ta koš. Ne? Ajde, pa kar gremo. Odreagiraj glede na obrambo, ne? Se pravi, obramba je daleč stran, takoj v met. Dobro, le, samaj, stoj. Dajmo to provati, da bo tudi, samaj, ej, stojen. Da bo to mogoče, ne, kasneje, ko bomo hoteli to pogledati, da bo mogoče malo bolj konkretno zgleda. Se pravi, z naskokom tist, kar smo delali, se pravi, trojna pozicija, ja, glava gor, skratko finto meta, da smo malo pokrčeni v kolenih, a nema veze, če nismo tukaj ogreti, ne, se vse lahko naredimo neke stvari in da potem res odreagiramo pravilno, se pravi, prehod v dribling, ne vem, hopa, se dvignemo tako in gremo v vertikalen met, ne, se pravi vertikalno, ali prehod v dribling, ne vem, naskok, eno takno, dvotakno, gremo to še neparkratno.
Dobro, ok, drži žoge. Dost zaključkov smo zdaj nakazovali iz križnih driblingov, jasno obstajajo pa še druge različice, ki jih pač tudi sami z malo domišljijo oziroma tisti, ki ste igrali košarko, dobro poznate. Za učenje je pa ena bolj popularnih stvari, tudi ki otroci radi uporabljajo, se močka hecajo, se znajo zabavati, zaključek z obratom. Jasno, spet igralec, igralca preigravam. Križni korak. Dobro. Ok, ker končamo, gremo zdaj še na vodenje. Še zadnji sklop. Gremo zdaj izvesti trenjavo, pa pride v novi. Hvala za demonstracijo. Roza. Svetlo, roza. Dalje. Zdaj mi moramo vedeti, otroku moramo dati v glavo, da menjave oziroma dribling koristimo v nekih konkretnih situacijah. Da je menjava posledice neke reakcije obrambnega igralca ali igralke. Ne? Se pravi, ne da driblamo žogo brez veze pa kažemo ne vem, 16 akcij, ampak da naredimo to z nekim namenom. Hkratka, istočasno si z nekim driblingom zboljšamo kot podaje. Ne? Če imamo na primer igralca dol na centru, ja, da si izboljšamo kot podaje. Ja. Hkrati si odpremo, ne vem, z driblingom kot v nasprotno smer. Se pravi, če jaz hočem prodreti zdaj v levo, ja, ne, v levo hočem prodreti, sem si tukaj povečal kot napadene na koš. Ne. To so ene take osnovne stvari, zakaj sploh menjave uporabljamo. Isto moramo paziti na hitrost menjave, in tudi na amplitude. Ne. To bo nec kasneje malo demonstriral, zdaj včas je bilo tis, ne, čim nižji dribling, ne, zdaj tega ni več. Ne. Tudi ta amplituda predvsem je zelo pomembna, da znamo vršiti obrambo iz nekega ravnotežnega položaja. Po menjavi mi hočemo, ko delamo menjavo, ja, naprimer menjava spredi, da naredimo res menjavo s tem vzdolžno križnim korakom, da pridemo pred obrambnega igralca, se pravi, da je ta menjava izredno aktivna in hitra. Ja. Še ena stvar, ne. Zdaj mi bomo delali to dribling proti obrambi, ki ne vem, je oddaljena na stran ali pa pride do nekega cepetanja. Se pravi, hočem še to povedati, da s cepetanjem v napadu mi izboljšamo nek ravnotežnostni položaj spet. Ne. Ko jaz napadam nejca, pridem, jaz imam že neko hitrost, ta me obramba čaka, da jaz prvo s cepetanjem nekako uskladiti svoj ravnotežnostni položaj. Ja? In potem na osnovi tega, ko sem nizko v kolenih, ko so noge pripravljene za aktivacijo, sprednji del stopala odvisno odreagiram glede na položaj obrambe. Ja? In zdaj bomo kar naredili v parih. Naprimer, obramba bo nekje v tem položaju, ja?
da žogo in gremo kar hitro. Ne? Se pravi, napadamo, se kratko zastavljamo s cepetanjem in naredimo odvisno glede na položaj obrambe. Ne? Menjavo, se pravi, naredimo menjavo, če obramba odskoči sem v tej smeri, naredimo še drugo menjavo in gremo potem v drugo smer. Ne? Se pravi, ste isto v parih in kar eden proti drugem, ne? En par konča, gre potem dol. Obramba na trojki, napadalci, tako. Ajmo. Ja. Z driblinga, kar zdaj je prvo. Da se dribling, oziroma menjava, ne izvaja, če ni potrebno. Da ne bomo spet omejeni spet na to, da treba ponovno menjavati. Ker od tega res boli glava, ko gledamo roke, so zalepljeni z očmi na parket in se teh stvarih preigrava. Ne izmeni človotje, ne si izboljša na ravnotežni položaj, ne dobi žogo na tisto roko, s katero bo ocenil, da lahko dobi prednost pred obrambo, brez da bi menjavo naredil. Ne, to je v tem primeru leva stran, se pravi, se vržem žogo v to roko, ga cimam v stran in gledim od njega. Poskuste najprej brez menjave. Če jasno obramba odreagira, menjava, kontiče, najprej brez menjave, če ne upravite menjavo. Ajde. In še ta stvar, ne, ko smo rekli prej na začetku, ne, se pravi, če se obramba giba nazaj, ne, to moramo otroke naučiti, ker v kasnejših kategorijah prije to zelo prav. Zakaj ne bi tudi, ne vem, pionir U12, ne vem, se tu ustavil, hopa, popalo trico. Ne? Ne da mi zahtevamo na vsak način, da prodremo pod koš. Čitamo obrambo. Čitamo in reagiramo glede na obrambo. Ajmo. Ker gre naslednji par, ajmo. Ejdi, vidi bliže, ti si dobro se gred, že vidim po barvi telesa. Ok, zdaj tako, zadnji dribling pred preigravanjem, morate otroke naučiti, da se ne uporablja pritisk.
tukaj zadnji vidiš, da ne moraš ne levo, ne desno. To je eno od najbolj pogostih napak, tudi meni se je zdaj le delo. Dribling mora biti izveden, vsaj meter pa pol zadnji dribling pred igralcem. Druga stvar, otroke je treba naučiti v polno šprintu, da uporabljajo izmenično vodenje in da hitrost narašča. Ker če ti tukaj začneš z neko hitrost, to ustavljajo, tukaj bomo tukaj prijavljajo, tukaj pa je to vrcu tem, to nima veze, skočaš. Brez driblinga, če se da širokim zajemom mimo igralca. Dribling mora biti, smo rekli, en meter pa pol. Pred igralca, recimo, da je tukaj zadnji dribling, potem, kjer se ga napadlo v šprint. Drugač, igralca ne moreš pregrati in se ubadaš z driblingom. Bom pokazal, se pravi izmenično vodenje. Recimo eno vrčino, da je dribling res dovolj, da se prvo roko ne napade, se pravi dribling tukaj, in drugi dribling, da pride potem preko njegove roke. Telo gre pa, smo rekli, kontakt, roka ob nogo ali poklon. Zimno roko malo že spite korektno in se na ta način učinkovito preigra. Z najmanjšo izgubo časa pa s čimom driblinga. Kar poskus manj. Ajde. Ne javi pred igralcem, v šprintu ga preigraj. Tri driblinge do koša. Bote pozorni v ritmu, ne igralce, ne pritiko tvoje igralce. Ne igra na lado, ne igra na lado, ne igra na lado. Izmenično vodenje uporabljamo zaradi dajte raztegnem tukaj, to je črnica. Še enkrat. Dajte biti pozorni. Dajte biti pozorni na driblingu, na zadnjem driblingu pred igralcem, pa na driblingu za igralcem. Spet, potem, ko smo že korigirali stvari, večina dribla pod nogami igralca. Te menjave so v največjih procentih zgubljena žoga, sploh pri otrocih. Poskušajte le pridobiti hitrost. Pridobiti hitrost. Tukaj široko, roka in mimo njega. Dribling prednjim in zadnjim je vsaj 3 metra. Oba se potem in kako se nam pazit moraš, da ne greš v 900 g, ampak ne koriste driblingom v njegovi obrambni coni. Ker so to zgubljene žoge, ne reče. Večina jih prenisko dribla, zato ne morejo preigravati glavko vodo. Više vodo ne uporabila. Brez menjave, če se dame. Ajde, več hitrosti. Kaj, gremo na agresivno obrambo ali na... Dobro. Zdaj pa gremo še... Gdje se tule ostalo še enkrat? No? Prosim. Se pravi, gremo zdaj še enkrat. Ne? Žoga je pri obrambi. Se pravi, igralec se giba v obrambo. A zdaj to odkrivanje, karkoli. Sprejme žogo. Ja?
in odreagira glede na obrambo. Se pravi, najboljše s tem sonožnim naskokom, ker ima potem izbiro levo, desno, nazaj, naprej, karkoli. Vključimo tudi, se pravi, tisto, kar smo prej govorili, ne? Ali vključimo varanje meta, varanje prodora, gibanje z boki, z glavo, ne? In odreagiramo glede na obrambo. Se pravi, zopet je pa najbolj pomembno, da ko gremo v kontakt, ne? Se pravi, nejci dubu tam žogo, obramba se rečemo približuje, da napada hrbet ali, oziroma smo rekli, da napadamo z bokom, z roko, ramenom na telo. Ja? Da gremo res v kontakt. Da ni tega gibanja v obliki črke U. Ne? In zopet odreagiramo po možnosti čim manj driblingom, ja? Odreagiraj, se pravi, ali priješ do meta, ali prideš mimo zaključi čim hitreje in čim bolj učinkovito. Ne? Kar upare, pa low zao tim približevanje napadalca. Ja, gremo naprej, gremo naprej. Ajmo, dajme. Ajmo, dajme. Moje stvari, da svoje kroke račun. Gremo. Ej, napadalci ste spet gor. Napadalec proti sredini, obramba. Obramba ima žogo. Srejno, o, ajmo, ajmo. Pazimo na korake, res so nožno naskočimo, naredimo finto meta, če potrebno. Ne, giba se, ej. Se pravi, obramba ima žogo, gibaš proti obrambi, dobiš žogo, odreagiraš. Pazi, da ne vežeš finto skupaj. Handicap situacija, da ste ne odsajte. Zelo pa. Dobro. Še zadnja stvar pred kratko pauzico. Napadanje proti agresivni obrambi. Se pravi, najbolj bistveno je, kar moramo treneri otrokom povedati, da če se bomo umikali, bo obramba dobila prednost, bo oni uspešni, imajo tam na drugo stran napad. Se pravi, mi moramo na agresivno obrambo odgovoriti z agresivnim napadom na telo. Ne bežati od kontakta, nec bo pa tule par stvari zelo dobro demonstriral. Ne. Usmerenje igralca ne bo v bližnji avt, to poznamo, da bomo na robe izdaja stvari. Pritisnjeno pa kar močen, to s pomočjo ne odprte roke, ampak zaprte ali pa s pol stranjo, ker to veste, da pisajo sodniki. Takoj, Paola, ne znašte mlajših kategorija, ne uporabljajo roke, ne uporabljajo hemče, ko bo korektno. Se pravi, naučiti treba najprej obrambo, da pravilno odreagira, ne da zgubla ravnotežni položaj, ta roka je lahko mačkam bolj umaknena, ni treba, da je tako kot na centrski poziciji, se pravi bliže, tako da mu malo spodmika najpočasnejši del telesa, to so boki. Še enkrat se vračamo nazaj, to so boki. In tega se lahko poslužujejo, tudi ta mali. Vse, če bomo obrambo izboljšali do tega segmenta, da bo lahko napadalec bolj uspešen, je to hvala Bogu samo plus, ne? Da ne bojo ostali samo tako. Se pravi, igralec gre pod mene, s to roko me napada, prsili me, da pivotiram. Prva stvar, ne bom se dal, ne bom se obračal. Ne bom se obračal v stran, ampak bom poskušal razbiti z nizkim gibom, ne v višini prsi, ker mi bo tukaj žogo potegnul, ampak niže dol, zato da dobim spet pregled na stran, ki jo hočem. Zdaj sem jaz njega prsilil in sem jaz v napadalni poziciji. Druga stvar, če je igralec močnejši, če tvoj igralec nima dovolj moči ali pa ga hoče malo spavati, on me pritiska, prsilil me v pivotiranje, pritiska me bliže. Zdaj, ga malo spavam, tukaj so prekozali. Ga dobim,
Tukaj čutim, kje je njegova roka in ga dobim na sprednji pivot. Naslednja stvar, ki je, lahko se poda otrok v dribling, lahko se poda v dribling, kar potiska je agresivno. In jaz da poskušam pivot korakom sprednjim, vzdolžnim, odmakniti, katapultirati od sebe. To je eno načino, kako se učinkovito znebim, če počne imeti igralca na žogi, jasno. Da pošlo vzdolž. Prednost in tega lahko napadim. Lahko to isto kombiniram s pomočjo menjave, da pridem takoj v vodenje, ne? Se pravi izvedem to, neko presilo, da ne bo pa šlo, kar ti bom šel sredil. Lih tog, da je izrivanje iz ravnoteže, ne? Ok? Menjava spet do ta položaj in iz tega lahko napadim. To so neki osnovni principi, kako otroka naučiti, da na agresivno obrambo odgovara agresivno, da lahko odgovarja pasivno in ga uspava in ga potem prebije, ali da se poda v dribling, jasno zaščite v dribling, in se potem, recimo z dolžnim korakom, obrambo od cep stran od sebe in ga s pomočjo menjave ali pa brez, potem napade v igre 1-1. Še step back mogoče pokažeš. Step back pokažeš. Seveda, uporabljate tudi finte s telesom. Prej smo pozarjali, da se finte pred treningom, pa finte pod treningom, pred prehodom vodenje in vse. Pozabimo pa tudi, doskrat, da proti agresivni obrambi je treba pač finte uporabljati tudi med vodenjem. Finte s telesom. Se pravi, igral sem potiska, nočeš sledi. Nočeš stran od mene, se zaustavam, v tistem momentu spet spremenim smer, ko on destabilizira svoj obrambni položaj. Ne smemo pozabiti otroka čim obrambi. Uporabljajo aktivni dvig in uporabljajo tudi punto med samim vodenjem. Ne da obstaja samo prebijanje na prvi korak do zaključka, ampak da se vmes med prebijanjem in med zaključkom uporabljajo tudi varianta. Zlasti, če insistiramo na tem, da bo otrok zaključoval z metom na koš, so pač to step back. Te stvari je treba vse segmenti upoštevati. Gremo agresivno obramba, blizu pritiska igralca, proti sredini igrišča, ti se ga znebi. Ajde. Ja, vse se vidio da si hiter, si hiter. Dobro. Nemoj ga napadalca prisiliti u pivotiranje. Prisili ga, da bo izvedu to. To je agresivan obrambni položaj i iz tega se dajte znati. Ne ga čaka. Ajde, obramba. Pritiska ga, prisili ga u pivotiranje. Ajde, prisili ga u pivotiranje. Pa roke uporabite. Te položaje največkrat se zgodi, potem ko s kolektivno igro začnemo, si žogo podajajo in proti malo bolj agresivni obrambi se dogaja kaj. Ja, tole, ne. Podaj naprej, na sosednjem mestu, spet prime žogo, obramba gre agresivno in žoga se dvigne. S tem otroke navajate v bistvu na pasivni položaj, pa na to, da je vedno obramba v prednosti.
Vi morate otroke prepričati v to, da lahko tudi on iz neugodnega položaja dobi zelo dober napadalni položaj. V napadu govorim. Tu če si v napadu, ne pomeni, da imaš ti ofenzivni položaj. Lahko si v napadu, pa imaš pasivni položaj. Je obramba v prednosti. Zdaj gre pa za to borbo, kdo bo zmagal. Ali obramba s svojim pritiskom, ali pa napadalec z načinom, da se mu ne bo dal. Da bo zavzel spet boljši izhodiščni položaj. To so pomembne stvari, ki jih je treba otrokom odteka ponavljati. Ne samo pokazati. Pa pokazati morate tudi demonstrirati. Na tak način, da date malo več od sebe trenera. Ker sem tako vas bo otroci posnemali, pa da več nazaj. Se pravi, zakaj žoga ne tukaj? Ker če jaz princip obrambe učim, da mi zriva stojno nogo, me bo ta igralec prisilil in to, da bom najprej naredil ta dribling nazaj, ali bom naredil korake, v vsakem primeru ne bom v položaju, da gremo v prodor, ne bom v položaju za met, še najmanj bom povidel čisti zicer od spodaj noter, ker običajno se prva linija pritiska, od spodaj so lukne, jasno, zicerjev bi bilo lahko milijon, zicerjev ni enje. Zato se ta igralec potem obada, kako se bo zaščitil žoge pred tem obrambnim igralcem. Zato žoga, ne dovolite fantom, da gre žoga v ta položaj. Ne dovolite fantom, da gre žoga, s kumovci se razbija žoga, tesno potem na drugi bok in z ramo in s kumovcem proste roke se zaščiti spet žoga. Tako da je usmerjen pogled in položaj telesa ves čas proti koša. Razum v tistem položaju, ko smo rekli, da igralca uspavamo, če ga pritiska, da ga probam dobiti, ne dovolim, da mi zdrine in napadam potem z enim hodom. To je kaj? 5 minut. 5 minut pauze, ker smo kasneje začeli. 5 minut res se dobimo in s drugim delom handicap situacije in pa s handicap situacijo igre 1-1 oziroma z igralcem več. Če nam bo časa kaj ostalo, bomo poskušali to zadevo spelati v igro 2-2 in 3-3. Če ne, boste pa pač sami preslikali te zadeve v te igralne situacije. Ker naslednje, se pravi, imeli smo že v prejšnji igri handicap situacijo s približevanjem obrambnega igralca, se pravi frontalna handicap situacija. Zdaj bomo nadaljevali z lateralno handicap situacijo, recimo v fazi zaustavljanja proti napada. Pa bi prosil, srčnega, hitrega. Recimo igralec, naš proti napad, ti si obramba, kriješ mene na tak koš. Prav lateralno približevanje in zaustavljanje kontre spet uporabljamo v napadu. Jasno izmenično vodenje, ker ni nobenega pritiska v obrambi. In ocenimo, otroke treba naučiti oceniti gibanje tega igralca, ali je ta žogo dovolj hiter, da bo poskušal od tega v trenutku, ko bo ta se pravi, vse različne situacije treba postavljati otroke. Ne nazadnje pa tudi do te situacije, da bo otrok uspešen tudi v igri 1-2. Ker dosti krat trenerji kompliciramo in otroke zaustavljamo, čim sta dva obrambna igralca. Pa je po mojem mnenju to narobe. Otroke je treba postavljati v te handicap situacije zlasti sposobnejše, da so sposobni zaključiti tudi z viškom obrambnega igralca.
Se pravi, tudi če prvega igralca preigram, da še vedno obstaja možnost, če me čaka igralec pod košem, da se ustavim na dve nogi, ga spivotiram in zaključim. Ali pa da grem preko drugega igralca zaključiti s polaganjem. Bomo kar šli v pare, tisti, ki pač ste sposobni za delo, in bomo šli lovljenje igralca z rahlo zamudo, se pravi, z gibanjem zadnje strani, loviš igralca in zaključimo na te načine, ki smo zdaj razložili. Kar razdelimo se v dve koloni, ena dela na ta koš, ena pa na on koš. Kar v pare gremo, ajde. Kar z vodenjem začnemo, pobegni igralca. Prihajate mi srta, prva situacija, prihajam igralcu, rahlo srta za mudo in ti potegni, da te ne ujamem. Ajde. Kar. Samba usporedno s položajem žoge napadalca in ga loviš tako, da prihajaš v krožnem gibanju in izvajaš pritisk izrivanja napadalca v kot in potem od trojke naprej postavaš v korekten obrambni položaj. To pomeni, če imaš ti žogo, si tukaj, te jaz lovim pol krožno. Zakaj? Zato, da mu onemogočim izmeničen dribling, ki je hitrejši. Zmeničen dribling. Paziti moram, da ne naredim tega, ker bo igralc skočil z driblingom pred mene in izstopil v škarje. Moram paziti, da sem igralcu ob boku, da mu s to roko že ustvarjam kontakt in ko nadaljuje v gibanje, ga že počasi zaustavljam in se spuščam v prežo, s tem sem anuliral njegovo hitrost. Vi pa poskusite na ta način to situacijo zdaj sami rešiti, potem bomo pa pripravljali zadeve naprej. Vrenje igralca in postavljanje v korektno prežo. Ja, usporedno z njim si, usporedno z njim. In ga loviš v loku. Ajde. Kar različne načine. Lahko potegneš v stran, lahko je menjava. Znajdi se. Poljubno, glede na položaj obrade. Zagodno se slično prežiljaš, da ne vemo, kako obrade prežiljaš. Toni obrambe, ne more biti zato, da bude obrambe. Dobro. Naslednji način. Rekel, obramba me lovi. En od načinov, recimo, da se obramba postavi v korektno prežo, je, smo rekli, zmenjavo, ker v pol menjavo nadaljujem celo sredino, če imam pravilno zaustavo. Druga varianta je, če se še ni postavil frontalni položaj, da ga izsilam in ga prsilam na kontakt, iz tega lahko izvedem z dvotaktom, zaustavljeno z obratom. Če obramba ni tesno ob meni, je res, da je velika verjetnost faula v napadu, ampak je treba otroke naučiti tudi, recimo, da ni kontakta in meter se še mačka stran od mene in še se umikaš, še se umikaš. Nisem siguran, da bom šel čist do koša, gremo v preskok, na drugo nogo izključiti pač s poljubno roko. In še eno od stvari, ki smo jih prej dodajali, glede na agresivno obrambo, je uspavanje igralca. Jaz vidim, da je igralec dovolj hiter, da me lovi. Jaz ga svojim načinom počasi uspavam. Ne, se pravi, dobil sem žogo,
hočem pospešati, igralec me lovi, malo zaostavam. Zdaj te načine zaključkov plus sonožnega zaustavljanja in meta uporabljati, da bo res preigravanje učinkovito. Ne uporabljajte menjav v proti napadu, še enkrat govorim, v coni, kjer je obramba uspešna in kjer delujejo njegove roke. Ne uporabljajte menjav. Oziroma uporabljajte menjave, če jih že uporabljate. Še ta detalj, lahko lepo prosim. Če že uporabljate menjave v agresivni obrambi, potem otroke ne učite, da jih uporabljajo frontalno naprej, ampak proti agresivni obrambi uporabljajo menjava nazaj in potem naprej. Tako da pridobim, da naj se zadovoljujem zgodbo in še potem razmišljamo napadanje. Govorim za zelo korektno agresivno obrambo, da se ne ponuja žogo z menjavo naprej, ker ta žoga se izgubljena. Ker dajmo še minutko tele zaključke različne in to, kar smo zdaj povedali. Vidio sem da je fajn. Kaj to bude? Ocenio sam da je najbolje. Kaj gremo, ajde, igrimo igravca. Kar dobi hitrost, prednost probaj dobiti. Pastera za ostavljanja. Zdaj z iskorakom. Prsili gravce, da gre bliže. Ne napada, ne še dva nekaj. Ali se dobro, ker gremo še zadnja situacija, se pravi, diagonalno spredaj igrave predstavlja, sponzor smeri, polno je peto. Da se in igrišča in igravca se žogo uspešno zaustavlja. Eno na ena, ona pa zaustavlja ramba. Zdaj gremo še enkrat zameniti vloge, pediti v napad in obrambo, pa malo hitreje, malo bolj živo. Ena na ena, pregrad ga je treba, če se omakne preveč je šut, če ne pa te različne oblike zaključkov, kot smo jih zdaj gledali. Dobro, kar gremo, še izkoristimo tole, ajde, zdaj malo bolj se potrute, no da bo zadeva bolj intenzivno šla, če ne, ne moramo korigirati napada, če sanjate v obrambi. Stop. Hodih igravcev, izogibanje proti napad je še vedno. Jaz si vzamem boljši kot, jaz naredim zdaj igravcev. Prej smo govorili o napadanju igravca na telo, če je postavljena igra. Oziroma, če je obramba že se začela formirati. 4-4, 5-5. V trenutku, to je handicap situacija, ni nikjer nikogar. 4-4 so tam, na oni strani, mi dva igrava kontro. Jaz se moram tukaj izogen in izboljšati kot. Prej smo govorili o kotu napadanja. Hodite v igravca, hodite sem, v trenutku, ko se igralec preveč približa, ga boš napadil, če se ne približa dovolj, da te pasivno čaka, se bo za delček sekunde zaustavil, ta se bo odločil, če se ne bo odločil prit na tebe, še vedno podaja. Ali met na koš, ne preigravajte igravca, če je 3 metri stran od tebe. Ker tukaj so najtežje situacije, potem tisti dominantni veki, čez eno leto, ne, ki začnejo zabijati glavo skozi, in jih nikjer več ne, 40 pik pridejo na 50 pik na tehnik. Ker pač smo jih prepozno začeli opozarjati, tako da so tu druge kvalitete zunanjih igralcev, ne samo polaganje z levo pa z desno roko. Ok? Se pravi, izmenično vodenje, pridobiti prednost, dobiti žogo na tole roko. Ja, malo pretiravamo, ne, ker smo dobro vredni. Se pravi, pridobiti žogo na zunanjo roko in zunanjo roko poskušati potegati mimo igralca. Ali s menjavo, ali na vzdolžni dribling. Upam, da se nam še komu zgodil. Dajte poslušati še minutko, pa zamenjamo potem skupine. Dobro, obramba. Ja.
Ja, bravo, dobro, gremo. Da bi se spomnil, sem ne zabil. Kar gremo, v pare. A smo še? Ne. Dobro, zdaj sem mu zahvalil, da ne bomo res pretiravali, ker očitno že gre malo na slabše. Se zahvaljujem vaši vam demonstratorju. Matic, zadnja skupina demonstratorjev je? Svetlo, temno, roza, rdeči. Ajde, gremo zadnja skupina demonstratorjev, prosim, pridite dol. Boste tu, boste malo delali. Ja, vredo. Okay. Vse ne bo tako napore. Ok, lep pozdrav še v mojem imenu. Moje ime je Slavko Vujin, sem košarkarski kondicijski trener, tako da zdaj na koncu nas čakajo še te kondicijske vsebine. Glavne stvari, ki jih bomo delali, ko so ključnega pomena v košarki, so od motoričnih sposobnosti moč. Tudi danes bomo malo tudi gledali, da razvijamo vaje za, v bistvu delali bomo vaje za gibljivost, moč pa koordinacijo. Okay? Zdaj pa takole, kar stopite malo bliže. Pejte bolj semle, da se vidimo. Da, danes vemo, da brez moči ne gre. Košarka strmi v tej smeri, da moč, če nisi močen, ne moš slediti niti v brambi, niti v napadu. Se pravi, najprej bomo delali vaj za moč nog, sprednja stegenska mišica, zadnja loža, pa kolčne mišice. In zdaj, kar takole se postavite, pejmo enega samo, da najprej pokažem, kako bomo delali. Čisto osnovna vaja, lastna telesna teža, takole se kar obrni proti njim, pa bomo šli počepe. Ok, navadni počep, gremo takole. Pazimo na postavitev kolen, ne gre čez višino prstov. Okay? Takole se spustimo v tale položaj, hrbet je raven, gremo lepo počas dol, gor. Roke lahko stegnemo naprej, da nam drži ravnoteže in lepo potiskamo, se pravi, gremo gor, tako, pa doli. Nekje do pravega kota. Dajmo kar vsak ne proba. Tako, to je nekje tudi položaj obrambnega igralca. Okay? Če bomo takole navadili otroke, da igrajo obrambo, da tako delajo te vaje, se bo tudi avtomatično navadili in bo tudi na terenu tako reagirali. Okay? To je prva stvar. Naprej, imamo izpadni korak. Kako se boste obrnili v tisto smer, pa bomo šli 10 izpadnih korakov. Okay? Sprav stopimo rahlo naprej. Okay? Pa gremo z eno nogo zadnjo dol nizko, tako da gre koleno skoraj do tal. V redu. Pazimo koleno sprednje noge, da ne gre čez višino prstov. Sprav, nikoli ne potiskamo kolena preveč naprej, ker pol je preveliko obremenitev za kolenski sklep. Ok, pa zdaj bomo kakorkoli v hoji naredili. Gremo dol, pa stopimo. Lovimo pravi ravnotežni položaj. Tako. Dol. Krpemo vsak 10 korakov naredi. Tu v tem primeru krepimo sprednjo stegensko mišico pa zadnjo ložo. Čim večji izkorak naredimo, tem bolj se vključuje zadnja loža. Tem mali korak je bolj dela sprednja stegenska mišica, kvadriceps. Ok, to vajo seveda lahko nadgradimo z dodatnimi bremeni, ali pa ampak v tem primeru lastna telesna teža bo čisto dovolj, ker je zelo naporna vaja. Ok, potem lahko imamo še spadni korak v stran. Se pravi, stopim v stran in početno dol. Isto pazim, da koleno ne gre čez višino prste, tole prste pa na levi nogi prste obrnem proti stropu. Zakaj? Moramo paziti, če bomo delali spadne korake v tej smeri, raztegujemo tele medialne kolateralne ligamente, ko so v kolenu in jih ne želimo raztezati. Z tega moramo postaviti nogo obvezno gor, stopalo gor obrnemo. Okay? Ena stran, pa gremo v drugo stran. Op,
pa gremo od drugo, to, pa nazaj. Pejmo, kar vsak ne proba. Pri tej vaji se tudi dodatno vključujejo notranje stegenske mišice, se pravi aduktori, te, ki skrbijo, da potiskajo noge skupaj. Tako vsak ne naredi ene 10 ponovitev. Ok, smo, pejmo malo, kar klele stopne malo bliže. Naslednja vaja. Evo, takole. S tole vajo bomo zdaj krepili zadnjo stegensko mišico, zadnjo ložo, zelo primerna. Predvsem, ker delamo z lastno telesno težo, pravilen položaj, kar takole, kar pejmo vsak na eno stran. Evo, bom jaz naprej pokazal. Prav kolena, stopala, prse nazaj zategnemo, kolena so vedno rahlo pokrčena. Tu se oprem na roke, mi jim potiskam boki visoko gor, dol, pa visoko gor. Čist počasim, tempo, takoče, tako, prste nazaj zategnemo, kolena so vedno pokrčena. Tako, kar pokrčimo kolena, še bolj pokrčimo. Tako, ker vsak ne naredi 10 ponovitev, tako da te je malo čutil, kako fajn dela tale zadnja stegenska mišica. Bolj so pokrčena kolena, bolj. Ok, tu se moramo zavedati enega principa, se pravi pri vseh teh gibih. Prvi korak, ko gremo v prodor, ko skačemo, ne, tu vlada princip, maksimalno distančni princip. Kaj to pomeni? Najprej se vključujejo mišice, ki so blizu telesnemu jedru. Okay? Sprav, če ga mesto bo odriv, ne, da izkačem govor, najprej se bo vključila zadnja stegenska mišica. Na to v končni fazi odriva pride naprej sprednja stegenska. Isto je pri štartnem pospešku. Ne? Zdaj, ko jaz naredim prvi korak, najprej noga zagrabi, potem stegno odrine. Zato se te zelo pomembne, jih pa zelo zanemarjamo v klubih, zato prihaja tudi veliko do poškod, okay? Predvsem v kolenih. Ker nekje razmerje mora biti 3:2 v prid sprednji stegenski mišici. Ne? Tako, v glavnem, imamo zadnjo zelo švoh, sprednja pa urank razvita. Ne? Rečemo odbojkari, košarkari, to so take igre, ki se veliko skače. Ne? Tako je vaja zelo primerna. Ok, pejmo naprej, gremo stranske trebušne. Stranske trebušne bom najprej pokazal. Evo, uležamo se na bok, s komolcem se opremo v tla, kar gremo vsak ne proba, noge stegnemo, gremo gor, potiskamo boke. Evo, gor, dol. Tako, tole ne grem čist do tal, ampak sem rahlo, zadržim ene par centimetrov na tlimi. Tako, kar probimo. Dobra vaja za stabilizacijo trupa. Za vse spremembe smeri, driblinge, rollinge. To, eno žogo. To potuje na drugi strani. Ker ima več. In druga stran, ja. Dej še ene tri žoge. Sen. Ok. Tako, pa lahko mrežo. Čas. Ok. Prav, trebušne mišice delajo giba, stranske. Dela en gib je, se pravi, tale odmik, en je pa zasuk. Sprav, zdaj smo delali tale odmik, zdaj bomo pa naredili zasuk, kar ostanemo. Printe tele, ko imate žoge, bom jaz pokazal. Evo, vajo tudi dobro z medicinko delati, ali pa žogo, ne, z navadno. Zdaj z medicinko malo težimo stvar. Roke stegnemo pred se. In v rahlih gibih, se pravi nekje 10-20 stopinj levo desno, probamo aktivno zadržati ta položaj. Se pravi, takole to zgleda. Čim hitreje, stegne na roke, napnem noge, kolčne mišice, stranske trebušne. Kar gremo probat, krajše amplitude, krajše amplitude, nekje do 10 stopinj. Kar dihaš, probaš aktivno zadržati. Čute, kako se vključuje tele mišice. Kar hitrej, hitro. To.
Ok, super. Spravo, zdaj smo vaje za moč, pogledali tem, kje so najpomembnejše, rečemo, za dvig same igralne uspešnosti. Zdaj gremo pogledati še vaje za gibljivost. Spravo, gibljivost, zakaj je tako pomembna? Čim bolj sem gibljiv, tem daljše korake lahko delam. Rečemo, če gledamo gibljivost nog. Okay? Čim bolj je mišica daljša, tem hitrejša je. Sprav, zato je fajn, da je gibljivost, da bomo hitrejši, da bomo imeli tudi manj poškod, pa da bomo seveda bolj gibljivi, bomo dosegali daljše amplitude. Gremo najprej, kar na tla se usedemo. Kako raztegnemo zadnjo ložo? Spet kritična mišica, ki jo moramo raztezati, zadnja loža, noge damo skupaj, stopala gol obrnemo, roke proti stopalom, pa se nagnemo naprej. Zadržimo. Zdaj, pri mlajših kategorijah boste opazili, da so zelo slabo gibljivi. Ponovadi nekateri pridejo do tega položaja, nekjer je to, redki pa do prstov. Nekje to ne vam bo tak ključni eno merilo. Ne. Tole ne bo cilj, da prideš do prstov, pa si v redu gibljiv. Otroci, predvsem v tej starosti, imajo težave z gibljivostjo zaradi tega, ker rast kosti prihiteva rast mišic. Najprej kosti zrastejo, potem pa sledijo rast mišic. Med tem pa, ko kosti zrastejo, mišice, če ne rastejo, skup vlečejo. Zato so slabo gibljivi. Zaradi tega ima tudi težave s koordinacijo. Ne? Tako da v teh kategorijah, to je tam od 13, 14, 15 let, orang delati na tem na gibljivosti, da se bo v poznejšem obdobju tudi to poznalo in obrestovalo. Ok, še enkrat naredimo to vajo, pa bom zdaj pa z ravnim hrbtom. Ne? Če zravnamo hrbet, pa se naprej nagnem, bo pa čist drugače. Boste pa orang le čutili, kako se razteza. Ne? Krijemo, zaznamo hrbet, pa naprej potisnem, pa zadržim. Tako, kolena zaklenite, dol potisnete, tako. Ok, zadnja loža. Pejmo naslednjo vajo. Mišica upogibalka koka. Kako bomo tole raztegnili? Sprav v tej smeri naprej nazaj. Zdaj tu je pomembno, žal ni nomene blazine danes kle, da se počutimo čim bolj udobno. Moramo dati koleno obvezno na blazino. Če ne, se ne počutimo udobno, ne moramo se sprostiti in lepo raztegniti. Okay? Pejmo zdaj kar probati na parketu, malo bo neudobno, ampak bomo sam sprobali. Nogo potisnemo leč naprej, bok je pa probam potisniti dol po smeri naprej. Tako, da je trup zravnan. Tu bomo čutili napetost v kokih. Bolj naprej, bok je čist naprej potisnem. Okay? Trupa ne bom dol pogibal, ampak ga nazaj potisnem. Da čim večji kot naredim med trupom pa med stegnom. Takole. Takole zadržimo, čutimo, kako napetost pada. Tako, dajmo še z drugo nogo. Kar fajn potisnemo naprej, koke. Skle tudi izhajajo vse bolečine v hrbtenici, ker so zelo povezane s to mišico. Ne? Ok, sprav, v dve smeri smo šli zdaj. Zadnjo ložo smo raztegnali, tole v pogibalko koka. Zdaj bomo pa še notranje, se pravi tele adduktorje. Kako bomo tole naredili? Je pa tale vaja v redu. Se pravi, kolena potisnemo narazen s komovci. S komovci potiskam kolena čim bolj narazen, pa se malo takole naprej nagnem. Ne? In svojo telesno težo nekako doziram ta razmik. Kar tako, fajn, potisnemo fajn, pa zadržimo. Ista ta vaja je zelo primerna v pari, ker če se uležeš v pari, dvignemo, kar uleže se, dvignemo noge, takole jih pokrčiš. Okay? Sam tu morate natančno poslušati svojega pač partnerja, ne? Da ne pretira v tej smeri. Ne? Ok, imate en dogovoren znak, reče stop, ustavimo, pa lepo raztegnemo. Tako, super, dobra gibljivost. Ok, Matic, a bomo. To je to. Koordinacijo. Še zdaj koordinacijo.
krkle raztegni. Malo poravnaj. Še malo kje povleč. Ok, zdaj koordinacija, zakaj je pomembno, pač vsi veste, brez dobrega dela nog ne moramo biti uspešni. Pri otrocih je sploh pomembno prav zaradi tega, ker otroku moramo ponuditi čim več motoričnih različnih informacij, da mu zgrimo to bazo. In po te baze, ki ima veliko, potem je uspešen in to potem spremenimo to specifično košarkarsko gibanje, ko je koratuje starejši. Ok, ker pejmo zdaj v vrsto, kle se postavite, tole stran. Zdaj koordinacijo lahko izvajamo na več načinov. To si narišemo kakšne črte po tleh, različne naloge, obroče, preskakujemo, lahko kakšne palce, drogove, kakšne avtomobilske gume, karkoli. V tem primeru našem imamo tole koordinacijsko lestev, domača izdelava, tam nekaj 40 cm, polmetrski teli kvadrati, pa imamo eno ali pa tri tele linije. Zdaj v tem primeru imamo tri, pa bomo šli najprej od osnovnih vaj k bolj kompleksnim pa bolj intenzivnim. Okay? Pejmo najprej, boš pari. Najprej čisto za občutek, da dobimo, pejmo najprej nizak skipping, v vsako odraz stopim za eno nogo. Ok. Kar. Joja. Kar en za drugim. Pejmo. To najprej, da dobimo občutek. Zdaj bomo pa te vaje nadgradili z bolj kompleksnimi, pa bolj podobnimi vajami, ko jih pač uporabljamo v sami košarkarski igri. Ok. Malo še kolke, ogrejemo, pejmo v širokem, kar po zunanjih dveh. Isto, po zunanjih dveh, tako. Tako da danes bomo probali čim bolj simulirati to košarkarsko gibanje, predvsem tudi v tej lateralni smeri. Ker veste, da v košarki je velike tudi, nisem gibal naprej nazaj, ampak je tudi levo in desno. Okay. Samo malo. Okay, zdaj bomo pa te vaje združili, ne? Bomo imeli pa ena noga notri, vsaka izmenična, z levo bomo po eni liniji, z desna, desna bo prestopala, levo, desno, ne, vidite, tako, levo, pa desno, takole. Zdaj smo bolj težili, gibanje, kaj pejmo? Kar. Ena noter, ena zunaj, tako. Ko osvojimo gibanje, probamo izvesti pol že v večji hitrosti in v večji frekvenci. Ok. Potem imamo še naslednjo vajo, ki bolj simulira samo košarkarsko gibanje, predvsem pa prehod v vodenje. Zdaj, če bi jaz imel žogo, ne, si predstavljate, grem vzdolžni korak, stopim vzdolžno in naskok na dve noge. Okay. Bo šlo, se pravi, vzdolžno, naskok na dve. Ta, dve, to, dve, ajde. Vaje, mali milijon, lahko delamo karkoli, sam mora imeti en smisel, pa eno zaporedje. Ok, kaj pejmo? Vzdolžni, naskok na dve, tako. S to vajo simuliramo samo specifično košarkarsko gibanje, prehod v vodenje. Aha. Olala. Pejmo še enkrat. Sam naskok na dve naprej. Tako. Tudi tukaj, pri teh vajah tudi učimo otroke, vadeče, tudi starejše, da se tudi z gledanjem učijo. Sprav, če jaz znam nekoga, vidite eno zapleteno gibanje, da znam to pol tudi samo uponašati in prenesti na svoje noge. Okay? Pejmo še malo bolj zapleteno vajo. Zdaj bomo pa šli takole, tako hitro delo nogbo. Okay?
stopim na zunanja dva, pa noter. Okay? Na zunaj, pa noter. Tako le bo šlo. Okay? Tako, ko svojimo gibanja, pa lahko hitreje to počnemo. A temo najprej počasneje, hitreje. To. Dvakrat noter, pa na vsako zunanjo enkrat. Tako vaje izgledajo zelo enostavne na prvi pogled, ampak dejansko niso. Kapemo, kar drugim. Ok. Še eno vajo imamo, še zadnjo. Bomo bolj aktivirali tele kolčne mišice, se pravi, tu bo treba veliko delati te gibov v stran. Ne? Forsiramo ta lateralna gibanja. Okay. Tu bom na dveh nogah, na skrajni se bom odrinil sam z eno nogo. Okay. Z eno, naskok na dve. Eno, dve, tole. Hop, hop, hop. Ajmo. Zdaj ponovadi pod... Kar, tu na dve, tako, tu je naskok na dve, tam je pa oporo na eni nogi. Ponovadi pri teh vajah, če jih nismo vajeni delati, čutimo rahlo bolečine, tist muskel fibel, rečemo, v teh kolčnih mišicah, v zadnici, po zadnji loži. To. Vse bolj po prstih, ne tako po petah. Ok. In tako naprej, naprej. Vaje se morajo pač smiselno nadgrevati. Lahko počnemo vse smeri. Zdaj smo šli samo v desno, lahko spet v levo, lahko v smeri nazaj, lahko bočna gibanja, razne preže, obrati in še in še. Ok. Bomo na koncu. To je to. Na koncu krpemo samo še na tale koš. Pa bomo takole še dve vaje. Bomo to ta gibanja zdaj prenesli bolj v situacijsko igro. Kar v pare boste šli. V pare. Okay. Recimo, da sem midva skupaj, zrcalni tek imamo, teli dve žogi imamo. Okay. Tako se postavimo usporedno. Okay. Na razdalji rečemo en meter, meter pa pol. Zdaj, recimo, jaz vodim gibanje, on bo probal meni slediti. On proba tu odreagirati takoj na moje gibanje. V redu? Sam smer naprej nazaj. Okay? Greva. To nam je nekaj meja, te dve žogi. Voilà. Ti zdaj probi odreagirati na moje gibanje. Okay? Pajmo. Gibanje sam naprej nazaj. To. Tako je reakcija. Tako je. To. Hop, bravo. Okay? To je to. Pejmo še v pare, pa kar ne sama proba. Zadaš si eno linijo, tako. Ok, dovolj. Isto imamo v smeri levo-desno. Evo še pokazati. Evo, takole do žoge. Ne. Drživa isto razdaljo, smeri levo, desno. Okay, zdaj bomo jaz vodo gibanje. Sto dole, tamle, hop. Ajde, pejmo še tole, sprobamo s temi vajami. Probamo tudi vplivati na čim večjo učinkovitost gibanja. Ne? Da se ne pojavljajo tisti odvečni koraki, ampak da je gibanje odločno, stabilno in hitro in močno. Tako. Ok, v redu. Še za konc, še ena igra, brez žoge. Pejmo pogledati, kar takole. Napadam na ta koš. On je obramba, jaz sem napadalni igralec. Jaz predstavljam si, kot da imam žogo v roki. Zdaj bom napadal brez žoge. Cilj je dotik mrežice. Okay? Zdaj v naših kategorijah lahko nekaj spustimo z koša, kakšen predmet, ali pa na tla postavimo kakšen stožec, žogo, karkoli. Okay? Obramba igra korektno, brez prekrškov, brez rok in me poskuša me ustaviti. S to vajo bomo pač odpravili
tiste napake koje se pojavljaju pri vodenju. Kad igramo žogo, otroci predvsem pozornost pozročaju žogi in im uhaja, nisu pa pozorni na samo postavitev korakov, nog pa korakov. Okay? Zdaj jaz v tem primeru bom probal njega vršiti iz ravnoteža in čim pred prijeti do mrežca. Okay? So pa pridem spremembe, levo, desno, tole, ok, tole, hop, in skok. To je to, na primer. Ajmo še tole sprobati. Čim hitreje, v 3 sekundah bom prijeti do konca. Tako, ajde, kar en z drugim. Ajde, ajde, kar. Malo, sprobaš, tako. Tudi zelo dobra vaja za obrambnega igralca, kaj ti treba gledati napadalca v telo, ne pa samo žogo, pa roko. Tako, ok, kar še. To, oranko obramba, napad, to. Tako, ok, v redu. Nejc. Boš kar. Zdaj, časa imamo še nekaj na razpolago, tako da bi prosil, da kar odpremo pač to tematiko, ne vem, kar se detajlov tiče igre, uporaba tehnike, taktičnih zadev v igri ena na ena, če ima kdo kaj. Dajte biti saj malo verbalno bolj aktivni, kot ste bili telesni. Hvala, da. A ste se utrudili, kaj? Ni, bilo grozen, ni. Saj malo. Kar? Ha? Hvatne naloge, rečemo žogo, podajanje žogo, metanje v kakšne cilje. Seveda, ja. Ja, eno gibalno nalogo, ko osvojijo, ko znajo že z nogam lepo dela tehniko, dodamo še žogo, razne podaje. Pejmo, ja, ok. Pejmo, bom pokazali primer. Ok. Ena. A boš? Lahko vas. Ena naloga, rečemo gibalna, takole za koordinacijo nog. Spravo, na nožno opora. Z obema nogama je pa na skok na vsako drugo. Leva, desna. Ok, tako je zelo enostavna. To so se tudi otroci igrali, ko so bili mali. Ok, tole hitro svijo. Dodamo žogo, na primer. Ok, pejmo. Delamo, jaz vmes podal žogo, pa mi jo vrneš. Evo, to. Še. Ok, različne načini podaje. Rečemo, pejmo, za telesom, ja. Za telesom. To. Damo koš, pod koš. Mora na koš metati ali pa zadevati kakšne cilje. To je odprto, veliko je tega. Koliko domišljija domoljiv. Tam bom premizal. Ja. Veliko je danes teh privatnikov se s tem ukvarja. Zdaj tudi, to je čist domača izdelava. Kar naprej. Hvala. Koliko ponovitev iste vaje, smiselno? Aha. Zdaj, koliko ponovitev? Jaz bi tako rekel, s temi vajami ni priporočljivo pretiravati. Zdaj si delamo, rečemo, 1 uro pa 40 minut. Vadeči so že utrujeni. Ne? Tista centralna utrujenost rata pa niso več toliko niti skoncentrirani, niti dovzetni za zapletene gibanja. Ne? Sprav tam nekje do 20 minut. Ene 6 do 8 vaj maksimalno na trening. Ponovitva ene vaje, pa naj bo tudi tam ene od 6 do 8 ponovitev.
Ne, tako da malo svojijo gibanje. Ne. Eno je premalo, 20 je pa preveč. Le tako da, ko svojijo gibanje, ko znajo že, potem malo stopnjujemo, otežimo stvar, tako da imajo tak eno sistematiko. Ne, vse skupaj. Ja. Čim več delamo, če delamo dlje, pol to delamo bolj za vzdržljivost, rečemo. Ja. Pol že intenzivno spade, intenzivno ne moramo delati več kot 40 minut. Ja. Zakaj pa ne bi bilo dobro, da gledaš v zlato? Zaradi tega, verjetno, kaj je mislil z gospod, zaradi pol transferja v košarkarsko igro, ne, da se navadijo, da gledati v košarki pa je zelo malo te gledane. Čeprav na začetku pač mora gledati v tla, ne, da se navadijo, da vejo kam postaviti nogo, pa pa če dalje bolj strmimo k tem, da gledajo naravnost. Ne. Čeprav, če so zapleteni gibi, zelo težko gledajo. Ja. Aha. Koliko jih navadimo? Zdaj, ko so zapleteni gibi, pač moš gledati v tla. Čisto pa eni lažji, pa so no, ko se jih naučimo, pa ni potrebno. Ja, raj na začetku. Raj na začetku. Ja. Najbolje, kar se da spočiti pogoji. Tole utrujen ili jih ne moramo delati. Obstaja. Različne, ja. Različni proizvajalci imajo svojo literaturo. S tem, da je stvari potrebno videti, ker v literaturi piše, največji problem je, ko piše, ne vem, križanje ali pa, ne vem, izmenično prestopanje, kaj zdaj to pomeni? Treba je stvar videti, ne. Tako da, fajn je, če se to kupi v zgoščenki zraven, da je CD, da je tudi vizualna predstavitev tega, ja. Tako se najlažje zapomnimo, ne. Bo, še kaj? Bo, kaj košarkarskega? Imamo še kar hrabro, če se še kakšna vprašanja, dajte izkoristiti. Pravila igre so znana. Žoge tudi. Ja, zdaj pa si. Veliko je žog tudi. To nao tema zdaj za debato. Zdaj, kar se pravil tiče, smo se jih načrtno izognali, ker več ali manj vemo, kaj je namen. Namen je pač v igrah, da stremimo predvsem v obrambi, ne bom rekel, z več individualne odgovornosti otrok, da se pač izogibamo teh nekih načrtnih conskih, obramb conskih presingov, ravno z tega razloga, da tudi povečamo možnost in odgovornost tako napadalcev, kakor obrambnih igralcev, v igri 5 na 5. To je cela zgodba. Zdaj je normalno, da bo prihajal do rahlih pomoči, občasno, kakšen preletu malo podvajati oziroma prevzeti, ker ni vedel, ni mislil, ne vem kaj. Skratka, nič narobe, kakor je to, dokler je to vse z namenom, da se ne šverca, po domač povedano. Ne? Da nima to nekih izhodišč za z določenim namenom, da se podvaja, ne vem, da se tam krade žoga v določenih trenutkih in mestih. Je to vse ok. Ne? Sledaj, to bo spet pač presoja nasprotnega trenerja ali bo to on ocenil kot, kot skratka izogibanje, pa bo podal kakšno pisno prijavo ali pa pač bo sta šla mirno po tekmi si dala roko in vsak svojo pot. Potem, to je zdaj težko. Lani so se stvari iz prakse, sami vemo, dosti mirno rešvale in v končni fazi jaz jemljam stvari tako. No? Tudi sam sem imel izkušnje, da so bile razno razne obrambe, od onih, ko smo govorili, ekstremno oskih, ne, kar radi trenerji uporabljamo izraz, ekstremno oske obrambe z maksimalno pomočjo, ne, kar pomeni, da je cona, ne, se vsem, ne, toliko osko stoji od ankamber, ne moreš pojiti, ko vsak vsak ga prevzame, ampak dejstvo je to, ne, da se vi vedno vprašajte kot trenerji, kaj lahko v napadu boljš naredite za to, da tudi tako obrambo anulirate, ne, še predn se oni postavljajo, da je več proti napadov, da si bolj učinkovit v skoku, medtem ko oni ne pokrivajo vsak svojega, jasno, ne, te ne more zapirati, mora biti skok boljši, da pač izkoriščate tiste napadalne elemente, ki jih omogoča taka oska, conska obramba. Ne.
Moje razmišljanje je tako, če se boste najprej osredotočili na to, kaj vam drug dela narobe, boste imeli tek skozi probleme sami s sabo. Delajte stvari, tiste, ki jih delate, ustrajajte na njih, še boljše izvajajte in verjamem, da nobena taka in podobna obramba ne bo imela na konc smisla. Ne? Predvsem pa bo neumno se izgovarjati, da si izgubil na ta račun. Vse v končni fazi, čez kakšno leto, te spet čaka podobna varianta in čist izogen se temu nam omoga. To je dejstvo. En bo zelo korekten, pa bo stremel k temu, da bo stran žoge, stran pomoči korektna, drug jih bo postavil pa z eno nogo v raketo, ta tretji jih bo postavil z obema nogama v raketo igralce na strani pomoči. Pač tle filozofije so različne. Bomo pa otroke naučili drugače napadati preko druge strani, z zabadanjem, s prenosom žoge na drugo stran, ko bo igralci prišli na close out, bojo imeli daljšo pot, ker bo stal globoko v raketi in jih bomo lažje prebijali noter oziroma imeli več časa za met. Pač enostavno so rešitve, če hočete rešitve videti. Če pa smo obremenjeni s tem, kaj nam nasprotnik dela, pa itak najbolj, da sami proces igramo, pa da ni nobenega na drugi strani, takrat ne bo konfliktov. No? To je pač edina rešitev. Prej kasle bo treba otroke naučiti. To je moje mnenje. In to se s tem niti ne obadamo dosti, kar je po moje najbolj prav. Hvala za vaš posluh in sodelovanje.